Sama Iskra kot podjetje je bilo ustanovljeno leta 1946, vendar znaki, prvi znaki telekomunikacije, telefonije na tem prostoru pa so bili jedno leto kasneje, leta 1947, in to je potem razlog za okrožnost. Vsi rodovi Iskratela so stremili k enemu, imeti lastni produkt, lastno blagovno znamko, lastno prodajno mrežo in lastno proizvodnjo. In to imamo tudi danes. To je nekaj, kar ti recimo da moč na trgu. Ti pomaga, da odgovoriš na marsikatero vprašanje, da se obraniš od konkurence, da malo tudi sam poveš, kakšne so tvoje prednosti, in to je tudi skozi zgodovino bio največji argument Iskratela in bo tudi v prihodnje. To je pa definitivno unikum v svetu. Na takvom mehkem prostoru skoncentrirati takšno zavest enega nabora strokovnjakov, ki so znali to tudi realizirati v praksi in potem imeti tako zahteven tehnološki produkt v svojih rokah. Pa ne samo to, da so ga razvijali, ampak so ga potem znali tudi proizvesti in potem prodati. In od leta 2014 do danes, vključno z letom 2016, imamo tudi dobiček iz poslovanja, imamo dobre poslovne kazalce, stabilizirali smo poslovanje, prisotnosti na trgu, odpiramo tudi nove trge, kot ste pred kratkim slišali, da Iran je novi strateški trg, ki je prišel do podpisa pogodbe. In kar je zelo pomembno, smo finančno stabilni, tudi zadolženost vsako leto znižujemo, in to nas pelje v eno zdravo okolje. Tudi strategijo do leta 2020, ta pomeni diversifikacijo, hitrejše vključevanje v digitalizacijo ostalih industrij, predvsem energetike, transporta, pametnih skupnosti, pametnih mest, interneta stvari. In tukaj imamo že določen roadmap in portfolio. Čakajo nas velika ulaganja, čaka nas povezovanje z partnerji, čaka nas tudi ulaganje v anorganski del podjetja, to pomeni, ne moremo vse sami, ampak s partnerji, z določenim akvizicijam, z pritegnitvijo start-upov, te inovativne žilice, želimo, da tudi smo bolj prepoznani kot podjetje inovativnosti za naslednjo dekado.